Šest tekem, šest zmag. Vijoličasti odpravi je na Maderi uspel popolni izkupiček. Tudi po zadnji preizkušnji je opisana zmaga, čeprav je že opazna utrujenost po vseh dosedanjih naporih. Utrujenost je vidna, videlo se tudi na tekmi, da smo utrujeni. Priprave so bile odlične. Mislim, da sem se tudi jaz dobro vklopil ekipo, da sem spoznal vse igralce od bliže. Mislim, da smo se dobro igrali. Treniramo še te tri dni, gremo domov in se pripravimo na začetek prvenstva. Toda kombinirana mariborska zasedba najmlajših igralcev ob pomoči nekaj izkušenejših je zbrala dovolj energije in s preobratom v končnici premagala mlado ekipo Nacionala z 2-1. Viler je po vrnitvi iz Tirane potreboval tekmovalne minute in kot prvi preizkusil udarec z razdalje. Drugi poskus, kot je izvajal Da Silva, ploj z udarcem z glavo ni uspel zatresti mreže. Pri nič proti nič je ostalo tudi po tej akciji. Mile za Osmana, toda brez uspeha. Kako nevaren je v igri z glavo, je Potokar napovedal že s tem poskusom po podaji Pavličiča. Portugalci niso poskrbeli za resnejše grožnje, so pa ob tem napadu prišli vodstvo. Pritek je obranilec Braga in žogo iz bližine poslal v mrežo. Po golu novi motivi za ekipo v rumenem in preobrat. Najprej so domači nogometaši še preprečili izenačenje v podarcu Sirka. Žoga se je odbila v kot, ki pa prinese vodstvo. Vlogi podajalca Milec, Potokar potrjuje, da je z glavo nevaren za nasprotna vrata. Ta zadetek, ko sem dosegel, mi je, ne vem, Željko mi je odlično spraznil prostor, znašel sem sam pred vratarjem in sem zabil za 1-1. Črnic je prinesel veliko energije v drugem polčasu. Tukaj se še ni išlo za vodstvo. Naslednjih težav pa gostitelji niso odpravili. Trenutek odločitve. Ploj na desno stran. Nalogo bi že skoraj dokončal Milec. Pritekel pa je Sirk in žogo potisnil čez golovo črto. Za prijeten razplet tekmovalnega dela na Madeiri s 6 zmagami. Moštvo se po uspešnih pripravah vrača domov v torek. Prvo hvala treneru za to povabilo na Madeiro. To je vsekakor dobrodošlo za nadaljni razvoj. Mislim, da je bila tekma zelo težka v principu. Mi smo malo slabše začeli, ampak nadaljevali smo pokazali svojo kvaliteto in zasluženo zmagali.